Tudi če nimaš nič denarja, lahko prideš do kriptovalut povsem brezplačno. Gre za strategijo, ki se imenuje airdropi in jo uporablja Luka Glogoški iz Ljubljane. Da bi ti uspelo, sem se povezal z njim in v sredo ti bo brezplačno pokazal, kako lahko prideš do dobrega zaslužka s to strategijo. Klikni spodaj.